V okviru izvršitve inšpekcijskega ukrepa so iz Zaloga doslej odpeljali približno 6500 ton odpadkov, kar pomeni, da jih je na nekdanjem pogorišču še približno 2500 ton. Pogodba za njihov odvoz je bila podpisana 31. julija. Izvajalec, to je Krški Kostak, je z odvažanjem začel prejšnji petek. Pogodbeni rok je 4 mesece. Občina Straža ima željo, da v tem kompleksu, da se v tem kompleksu umesti gospodarska oziroma industrijska dejavnost. Omejitve pri umestitvi dejavnosti so, tako da se ne bojimo, da bi bilo umeščena kakršnakoli obdelava odpadkov. Zato namerava občina južni del cone, kamor sodi tudi nekdanje pogorišče ekosistemov, opremiti z gospodarsko javno infrastrukturo. Tukaj bo predvsem velik zalogaj izdelava meteorne kanalizacije z zadrževalnikom vode pred iztokom v reko Krko. Projekt imamo že izdelan, zemljišča odkupljena, pridobljene služnosti, čakamo na izdajo gradbenega dovoljenja. Temu sledi izvedba javnega naročila. Urejanje meteorne kanalizacije tega dela cone je sicer ocenjeno na približno 450 tisoč evrov. Sicer pa je bila zadnja analiza tal nekdanjega pogorišča in njegove okolice po besedah župana opravljena pred dobrim letom. Pokazala je, da je območje onesnaženo z težkimi kovinami. Nekako je bil takrat sklenjen usmen dogovor, da se bo po odvozu vseh odpadkov iz tega področja po določenem obdobju, da se bodo izvedle ponovne meritve, ki bodo pokazale, ali je šlo pri preteklih meritvah za površinsko vodo, ki je bila onesnažena zaradi odpadkov, ali pa je onesnaženje še vedno prisotno in bo potrebna celovitejša sanacija tega prostora.